Dobrodošli, lepo pozdravljeni. Pred nami je nova oddaja Ambienti. Mirno lahko rečem, da bodo v današnji oddaji imele glavno besedo pripadnice lepšega spola. No, pa sej, zakaj bi bilo drugače, kot je sicer? Kar se tiče naše oddaje, je dejstvo, da imamo več gledalk kot gledalcev. In tudi na spletni strani nas ženski spol bolj pridno obiskuje. Ne nazadnje imamo pa tudi pregovor, da mož zgradi hišo, žena pa ustvari dom. In ker vem, da sem s temi delitvami čedalje bolj na spolskem terenu, se kar hitro odpravimo k prispevkom, ki nam bodo kot ponavadi razvajali čute in dajali nove ideje. Zvezda prvega je ženska. Skoraj neverjetno preobrazbo je doživelo stanovanje v središču Ljubljane. Nekdanje pisarne so se spremenile v sodobno, svetlo, barvito in prostorno stanovanje lastnice, ki si je znala ustvariti čudovit dom tudi zato, ker je načrtovalka notranje opreme. Zgodba pa je sploh zanimiva, ker je imela najprej o prostoru povsem drugačne zamisli. Ko je mlada načrtovalka notranje opreme kupila poslovne prostore, o njih ni razmišljala kot o svojem bodočem domu. S časom po temeljiti preureditvi je spoznala številne prednosti tako lokacije kot samega stanovanja, zato zdaj že 3 leta uživa v domu, ukrojenem povsem po njeni meri. Eva, smo v vašem stanovanju, ki ste ga pravzaprav tudi vi sami tako lepo uredili. In to je hiša, ki izvira, če sem si prav zapomnil, iz 1897. Me prav zanima, kakšno je bilo, ko ste prvič prišli v te prostore. Kako je bilo to videti? Tako je, hiša je iz leta 1897, zgrajena po potresu. Prvotno so bili tukaj poslovni prostori, tako da v bistvu je bilo stanje pred prenovo precej drugačno, kakršno je zdaj. Hišo je zgradil pred več kot 120 leti kamnosek Felix Toman, ki je v tistem času veljal za vodilnega v tej dejavnosti v Ljubljani. Danes je v njej več zasebnih stanovanj. Poslovni prostori, ki jih je kupila Eva Čampa, so bili nevzdrževani. Stavbno pohištvo, to pomeni vrata, notranja vrata so ostala v stanju, kakršna so bila prej. Mogli smo jih kar dobro prenoviti. Želela sem obdržati tudi parket, kar pa prej pač žal ni šlo zaradi tega, kar smo mogli narediti še talno gretje. Stavba spada med objekte, za katere veljajo pravila o varstvu nepremične kulturne dediščine. To pomeni, da se zunanjosti objekta ne sme spreminjati. Fasada hiše je še poudarjeno lepa in okrašena tudi s kamnitimi liki. Da bi dosegla ustrezno toplotno izolativnost, se je Eva odločila notranje stene stanovanja obložiti s toplotno izolacijo. Tudi zato je bilo nujno stene prostorov obdati z mavčnimi ploščami. Štukatura mi sem želela ustvariti meščanski pridih in v bistvu prostoru dati nek karakter, da poudarimo to višino, te visoke strope, hkrati pa mogoče skriti tudi neke indirektne luči v štukature, ki potem lahko poudarjajo neko indirektno svetlobo. V teh prostorih menda prav nič razen sten ni ostalo tako, kot je bilo pred Evinim prihodom. Tudi tla so razkopali. Tla smo sicer odprli, potem se je pokazalo 50 cm še spodi, se pravi 360 plus še teh 50 cm. Tako da v bistvu spodi smo dali izolacijo, talno gretje. Finalni tlak je francoska ribja kost, ki v bistvu, bom rekla, povezuje vse skupaj s temi štukaturami in da ta končni izgled temu meščanskemu slogu, bi temu lahko rekla. Kateri prostori sestavljajo to stanovanje? Stanovanje meri približno 120 kvadratov. Sobe so povezane, to pomeni, da so v bistvu prehodne, se pravi, zdaj stojiva v kuhini z jedilnico, potem greva v dnevni prostor, ki se lahko prehaja tudi v spalnico. Vse to povezuje hodnik in potem je kopalnica, WC in še ena sobica. Peva v dnevno sobo. Tam je predvsej pohištva, so neki stoli, ki se mi zdi, da so tako malo retro. Del stolov je starih, ki so preoblečeni v nove tekstile. Tekstili se v bistvu povezujejo z zavesami.
in ustvarjajo nek koncept določenega prostora. V bistvu se povezujejo barvno in materialno, se pravi, na stolih so uporabljeni po večini žameti različnih tekstur, ki se povezujejo lepo z barvo zaves in barvo recimo sedežne garniture, ki pač ni starinska, ampak se to lepo vse skupaj poveže. Zavese ne vidimo ravno vsak dan, pa tudi ne vidimo celo različnih barv zaves, kot so tamle v dnevnem prostoru. Zakaj so zavese pri vas? Zavese so pri meni predvsem dekorativni element. To pomeni, da sem se želela poigrati v bistvu z večjimi teksturami, barvami in materiali. V spalnici pa imajo zavese namen ta, da so zatemnitvene in s tem ustvarjajo v bistvu popolno temo. Ne moremo spregledati igrivega, barvitega cvetličnega motiva, ki se pojavlja v nekaterih prostorih. V dnevni sobi verjetno najprej pritegne pogled velik lestenec, ki lebdi nad mizo. Luči so izbrane glede na višino in volumen prostora. To pomeni, da na višini stropa 360 je izziv izbrati neko pravilno luč, a ne? Tako da sem šla v bistvu v dimenzijo 2 metra in je v bistvu dinamična, je še vseeno lahkotna, ampak polna. Se pravi, da v bistvu ustvari lahek občutek v prostoru. Luč v jedilnici je po obliki in po strukturi nekako podobna, sorodna luči v dnevnem prostoru. Nekako zaokroži ta celoten prostor, zato ker je tudi potem pod lučjo okrogla miza in v bistvu ustvari nek tak efekt centralnega sedenja. V kuhinji, kjer dominira črn otok, smo opazili še eno posebnost tega stanovanja – ogledalo. Tale pultek mi je všeč, ob katerem slonite. Čemu je namenjen to, da režete salame ali da so gor jagode? Ta pult je namenjen temu, da v bistvu, če ga zapeljemo na vzven, nam v bistvu omogoča druženje. A ne? Se pravi, če ga pa zapeljemo noter, pa v bistvu je namenjen delovni površini kuhinje in v bistvu nekako malenkost poviša tudi delovno površino. Ob vstopu v Evino stanovanje hitro ugotovimo, da so nekateri prostori urejeni bistveno drugače od ostalih. Hodnik in toaletni prostori so temni, čisti, elegantni in minimalistično opremljeni. Ostali bivalni prostori, torej kuhinja, dnevna soba in spalnica, pa ponujajo lahkotno, a elegantno meščansko udobje. Kot kontrast s svetlim prostorom, ki so obdani štukaturami, sem želela narediti povsem drugačen efekt in zato sem izbrala črno barvo. Stranišče je ostalo na povsem enakem mestu, kot je bilo prej. To je bilo v bistvu super zaradi inštalacij. Kopalnice pa seveda v stanovanju oziroma prostorih ni bilo. V toaletnem prostoru sta umeščeni tudi toplotna črpalka in savna. Nevsakdanja rešitev so dvignjena tla v kabini za prhanje. Čeprav vem, Eva, ste tukaj že 3 leta. Kako se počutite te 3 leta? Je tako, kot mora biti? V stanovanju se počutim super. Tudi v stanovanju na začetku nisem imela namena stanovati. V bistvu to je bil v bistvu bolj projekt, a ne? Ampak mi je tako prirasel v srcu, da zdaj tukaj stanujem. Kako zanimiva zgodba o nepredvidljivih scenarijih, ki nam jih sproti napiše življenje. Nikamor ne hodite, ker kmalu zavihamo rokave z ustvarjalnim duetom Svetlolask, ki navadne štore spreminjata v elegantne sopotnike lepih interjerjev. Za konec pa se letnemu času primerno podamo še na vrt, ki navdušuje s premišljeno zasnovo. Dobrodošli spet v Ambijentih. Kot sem na začetku povedal, bodo prevladujočo besedo danes imele ženske.
Tu je zgodba dveh prijateljic, ki sta hobi, ljubezen do lesa, spremenili v strast. Dobesedno izpod njunih rok, iz grobih in neotesanih štorov, nastajajo uglajeni in karizmatični spremljevalci, ki jih je nemogoče spregledati. Eva in Ana, oziroma duet Wooden Blonde, ne iščeta popolnega kose lesa, ampak kakršnega koli, ki bo po njuni obdelavi nekoč lahko morda držal lučko kakšnemu paru v spalnici. In iz njunih ust se beseda štor v resnici sliši kot kompliment. Eva in Ana iz Wooden Blonde svoje srce, svoj prosti čas, zadnje čase posvečata lesu. In me zanima, kaj ste se do zdaj naučili, kako ga obdelati, glede na to, da so vajni izdelki tako zelo priljubljeni. Kaj je največji izziv, ko hočeš takole en tak čudovit kos lesa ohraniti, da bo potem še leta, desetletja ali celo stoletja razveseljeval nekoga? Ja, je kar izziv, ker les, ki ga medve uporabljava, je ta, ki se je v naravi sam posušil. Se pravi, pomeni, da je iz nekega naravnega razloga se posušil, potem več let mogoče stal suh, se podrl in potem še ležal na tleh in je izpostavljen veliko naravnim dejavnikom in škodljivcem in tako naprej in ob tem trohni, razpoka in tako dalje. Tako da je te predpriprave kar veliko, no? Da potem nastane lep, gladek in primeren za notranji prostor. In tudi naj jo velikrat preseneti, ker ko misliva, da so pripeljali perfekten kos lesa iz gozda, hlod, naj jo tudi lahko preseneti, ne? Ker noter je lahko kdaj popolnoma drugačen kot na zunaj. Les je živ za to. Oblikovalki znata potencial lesa videti tudi v kosih, ki ne obetajo veliko. A s trudom ter pravim izborom premazov in barv lahko vseeno nastane lepo pohištvo. Les, večinoma gre za smreko ali hrast, premažeta bodi si s pokrivnimi barvami, od katerih so najbolj popularni beli, črni in sivi odtenki, ali pa z lazurnimi barvami, ki so transparentne in na končni barvni odtenek vpliva tudi vrsta lesa. Se pa pri svojem delu dostikrat obrneta na strokovnjake za barve, ki znajo svetovati pri vseh težavah okoli lesa. Sivenje je na primer ena najpogostejših. Ja, les posivi zunaj, se pravi, kadar je izpostavljen vremenskim pogojem, padavinam, potem UV-žar, ki so tisti najbolj problematični. V notranjem prostoru gre pa predvsem za spremembo naravne barve lesa. Se pravi, v notranjih prostorih barva običajno drevesne vrste evropske potemnijo in običajno si ljudje želijo, da smreka ostane čim bolj svetla. Je pa primerna uporaba vodnih premazov za znotraj, zato ker nimajo neprijetnega vonja po topilih, hitro se posušijo, lahko naredimo v enem dnevu več slojev in delo hitro tudi zaključimo, so pa tudi primerni za premazovanje otroškega pohištva in pa otroških igrač. Bela barva je meni strašno zanimiva in v kombinaciji s tem, s to naravno rjavo, svetlo rjavo barvo čudovito izpade, ampak bela barva zna biti problematična pri lesu, ne? Ja, jaz mislim, da so tudi že v praksi opazili, da je problem pri hrastu predvsem, ko se včasih pojavijo rumeni madeži na površini. To pa zato, ker hrast pa tudi nekatere druge vrste lesa, tako kot je kosta, na primer, imajo veliko tanina in tanin je topen v vodi in se izlužuje. Temu se izognemo tako, da uporabimo primeren temelj, ki blokira vodotopne madeže, da ne migrirajo na površino skozi premaz in zato tudi ohranijo belino. No, kako se pa Wooden Blonde borita proti tem taninom? Ja, ravno tako, kot je rekla Barbara. Ja, medva uporabiva temeljni premaz, ki je že bel in ta blokira to rumeno barvo, potem pa čez še belo lazuro. In s časoma seveda les malo pridobi neke patine, ampak ostane lep svetel. Ta rešitev se mi zdi zelo v redu, ker v tem primeru uporabljamo vodne premaze, ki so narejeni na osnovi akrilnih disperzij in te ne rumenijo, tako kot je to značilno za alkidne premaze na topilih. Eno od večjih težav pri obdelavi lesa predstavljajo škodljivci, kot so gobe in razne žuželke. Da je les napaden, kažejo črvine, rovi, topi zvok ob udarcu na les in tudi odpadanje skorje. Vse to terja sanacijo z biocidnimi premazi in zaščito. Osnova pa je, da je les najprej pravilno osušen. Idealna vlaga v njem je do 20%.
Za zaščito pred škodljivcem uporabljamo impregnant in čez lazuro, recimo za štore, ki jih potem v notranjih prostorih damo v vlažne prostore, recimo v kopalnico, ne, kjer je vlaga višja. Ja, ker v teh prostorih je večja verjetnost, da se razvijajo kakšni škodljivci, napad gliv, plesni, insektov. Načeloma v notranjih prostorih zaščita pred biološkimi škodljivci ni potrebna, edino, kadar imamo neke vlažne prostore, kopalnice, kuhinje, morda kakšne kleti. Kadar pa premazujemo les zunaj, takrat pa obvezno priporočamo najprej zaščito pred biološkimi škodljivci, potem pa še zaščito pred vremenskimi vplivi. Štor, vajna specializacija so ravno štori. Ne? Štor je skor malo žaljivka v slovenskem jeziku. Zdi se mi pa, da vidim, imate pa čist en drugačen odnos do vsakega štora. Ja, to res ni pravično, tale štora, ne? Taka konotacija, ker v resnici je zelo prikladen in priročen, ravno obratno. Res gre vsak prostor. Stranke ga uporabljajo v kopalnicah, dnevnih sobah, kot nočne omarice, za stolček za otroke, za poličko odložiti, za usesti v predsobi. Res je tak vsestranski kos, na terasah tudi zelo lepo pride. In verjetno ta zaobljena okrogla linija pripomore k temu, da je to zelo uporaben kos. Z vseh strani, kakorkoli ga obrneš. Ja, kot ženska ima vedno en profil lepši, tudi štora. Ne? Ga nekaj časa obračamo, da najdemo tisto najlepšo. Včasih pa niti ne vemo, ker je z vseh strani nekaj posebnega in potem ga lahko obračaš in je štor lahko vsak mesec malo drugačen. Tako da je tudi to ta unikatnost teh kosov lesa. Štor je lahko tudi priročna mizica, na kateri pa se rado zgodi kakšno polito rdeče vino ali kava. Oblikovalki zato vsak štor zaščitita s trikratnim brušenjem in lakiranjem z brezbarvnim lakom, ki je odpornejši od olja, predvsem, ker ustvari bolj gladko površino in se tudi lažje briše. A v jo kdaj prime, da preštejeta letnice in da veste, s kakšno častitljivo starostjo imata opravka? Pa staviva. Preoganila, ne. Ne, ampak recimo, tole že na oko ima konkretno več kot 50 let, ne? Ja, zanimivo je tudi opazovati, ne, kako je drevo raslo, ne, kje so bolj goste letnice, potem v katero stran, ne, se je recimo bolj razvilo. Tako da praviva, da je ta površina kar taka terapevtska, tudi zelo prijetna je za božanje. Vsako posebej. In tudi same letnice potem, oziroma vzorec vsakega štora in mizice, ki ga pogledate, je res te povleče vase in je tako meditativen. Res bi bilo škoda, ne, Barbara, les zavreči, ga prehitro skuriti. Toliko možnosti nam ponuja, da ga lahko ponovno uporabimo. Ja, tako je. Tudi mi, proizvajalci premazov, spodbujamo naše uporabnike, da les, ki ni več uporaben, ali pa predmeti, za katere mislimo, da se ne dajo več uporabiti, ponovno uporabijo. Da recikliramo, ker tudi mi v naših barvah uporabljamo surovine, ki so naravnega izvora, ki so obnovljive in tako tudi nimajo škodljivega vpliva na okolje. Okay. Najlepša hvala vsem za tale čudovit pogovor in jaz predlagam, da gremo na eno skupinsko terapijo z božanjem štorov. In za konec oddaje še na zrak. Če imamo za vrt na voljo manjšo površino, je dobra zasnova toliko pomembnejša. Zanimivo rešitev smo odkrili v Ljubljani, ob mogočni novi hiši, ki smo jo to pomlad že predstavili v ambientih. Posebnost vrta, ki se razprostira na barjanskih tleh, je ta, da je z različnimi strukturami, odtenki zelenja in premišljeno geometrijo pridobil izrazit karakter. Živjo, Tomaž. Živjo, lepo zdrav. Smo na majhnem vrtu ob mogočni novi hiši. Zanima me, kdaj so vas lastniki povabili k sodelovanju in kaj točno je bila vaša naloga tukaj? Ja, lastniki so mi povabili k sodelovanju nekje na sredini gradnje hiše. Hiša je delo Sono arhitektov, tako da oni so me nekako priporočili lastnikom hiše. Ko sem prišel, je bilo tukaj klasično gradbišče, kaos gradbišča, tako da ni bilo prav veliko videti, ampak seveda bil je velik izziv, da to uredimo tako, kot je treba, še posebej, ker je hiša in objekt je z odlično arhitekturo. Same zelene površine pa niso prav velike, ne? Tako da bil je kar dober izziv. No?
Vrt, ki obdaja hišo v obliki črke U, meri zgolj 245 kvadratnih metrov. Ob stavbi so še široki dovoz in tlakovane površine. Da bi zunanjemu prostoru podaril izraznost, je oblikovalec skrbno začrtal geometrijske vzorce gredic, potk in drugih površin. Je pa zanimivo tudi to, da je geometrija vrta nekako pod kotom glede na geometrijo hiše. Ne? Tako da se s tem malo od njega loči, krati pa se tudi ta ozek, dolg prostor se nekako razširi s tem pristopom. Vrtna zgodba tukaj se začne že z ograjo, potem pa stopimo na dvorišče in imamo dve stopnici, na to pa že dvignemo nivo, ne samo nivo vrta, pač pa tudi nivo bivanja. Kako poteka zgodba dalje? Zdaj, ko stopimo čez ta vhodna vrata, čez dvoje stopnic, nas veliko pričaka zasaditveni otoček z rastlinami, ki nekako uspevajo v senci, polsenci. Z rastlinami, ki imajo nekako prisotnost in zanimivo skozi celo leto, kajti hotele vhodna pot in hotele predel, kjer je frekvenca gibanja in opazovanja okolice največja. Ne? Recimo imamo drencvetnik, ki cveti ravno v tem času. Potem od trajenic imamo hoste, hojhere, imamo tudi okrasne trave, perjenke, ki so zanimive jeseni. Potem imamo tele forme tis, okrogle forme, ktere držijo neko strukturo skozi celo leto. To je na mesto pušpanov, ki smo jih nekoč uporabljali več. To je na mesto pušpanov, tisa je čudovit nadomestek pušpana. Stopamo zdaj od predvrta, ob robu hiše, ki je stranica hiše med cesto. Imamo zasaditve lovorikovcev, zasaditve trav perjank, tukaj gre predvsem za neko funkcionalno zasaditev, kjer ta lovorikovc dela zastor med cesto in hišo. Ne. Potem pridemo v ta glavni del vrta, ki vsebuje obširno trato, vsebuje peščeni otoček, kateri je kot neka pokrajina v malem z več debeljnimi brezami, spet kroglastimi tisami, predelom, kjer se lahko usedemo, tudi predelom, kjer imamo ognišče. Tako da vse to je nekako dole kot neka pokrajina v malem. To je tudi en zmed značinov, da sem ta vrt nekako mu dal nek svoj karakter, neko svojo, neko protivtež zgradbi. Ne. Potem v obrobovih parcele imamo tri sklope zimzelenih rastlin, dva tipa lovorikovcu in pa fotinijo. Če gremo potem naprej v te maj pokrajine v malem, imamo malo širši predel trate, ki je nasproti glavne spalnice in tudi terase pred to spalnico, kjer je tudi še en zeleno toček. Imamo potem pa še zasaditev trave miskantov, bakleste lilije in tak zanimiv povešavi beli gaver, povešavo formo. Ne. Na mestu, kjer se zaključi okrasni prostor, se začne estetsko oblikovan pridelovalni vrt z visokimi gredami in nasadom malin. Visoke grede na tem vrtu me spominjajo na čovničke ali pa na kakšne ladice in me zanima, zakaj so nastale prav takšne in ali bi lahko mogoče z njimi tudi odpluli kam po kakšni reki do morja. V bistvu so te visoke grede, njihov dizajn, od lastnikov. Ideja lastnikov, ja. Oni so mizari in dobro vejo, najbrž, ko delaš kuhinjo, da mora biti spodaj malo prostora, da lahko stopiš čim bliže. A ne? Tako da tukaj so tudi po tem principu naredili. Ja, te jadra kot so pa čisto tudi zelo praktična zadeva. Spomladi jih lahko pod temi pokrovi iz umetne mase posejemo solato, mogoče že januarja, februarja, imamo neke vrste toplo gredo. Poletje pa to lahko tudi dobro zaščita pred točo in podobno. Kljub posebni obliki ni nevarnosti, da bi visoke grede kamorkoli zaplule ali se nagnile, saj so umeščene na pilotirane betonske plošče, ki jim zagotavljajo trdno sidrišče. Svojevrsten pečat vrtu daje tudi zastirka, ki je od trate ločena z aluminijastimi robniki. Za zastiranje sta uporabljena lubni dekor iz pinje in savski prodec v dveh različnih granulacijah, s čimer so nakazana tudi različna območja dogajanja v zunanjem prostoru. Koliko vzdrževanja potrebuje tak zeleni prostor? V tem vrtu sicer se zelo veliko dogaja, ampak je vzdrževanja relativno zelo malo. Trata potrebuje gnojenje dvakrat na leto, mogoče zračenje, zastalo poskrbi robotska kosilnica. Vse te zasaditve, ki so pokrite s procem lubjem, imajo spodaj tudi protiplevno vlaknino, tako da pletje plevela v bistvu skoraj nije.
dvakrat na leto moramo postriči lovorikovic, fotinje in pa te kroglaste tise. Malo moramo striči cvetove trajnic, pa jeseni moramo do ta oporezati okrasne trave. Tako da, če pride profesionalen vrtnar dvakrat do trikrat na leto to postoriti in pa seveda, da kontrolira še namakalne sisteme, potem za stranko ne ostane skoraj nobenega dela in lahko v vrtu predvsem uživa. Tako, kot sem na začetku omenil, je danes v oddaji taktirkovih teo večinoma ženski spol. In zato vam za konec zaupam še eno čisto resnično, pa vseeno zabavno misel, ki jo kar dosti krat slišim. Pride moški do mene in pravi, super oddaja ste, ampak jaz bom ženi prepovedal, da vas gleda, ker dobi preveč idej. Predlagam, da oba zdržita in potrpita samo še enkrat. Prihodnič, ko bomo pomladno sezono sklenili še zadnjo oddajo pred poletnim premorom. Res pa svetujem, da ste z nami, kajti zaključili bomo v velikem slogu. Sprehodili se bomo po hiši, ki se ponaša z dolžino kar 30 metrov, ampak nas je navduševala s čisto eleganco ter toplimi odnosi, ki se v njej spletajo. Iz novogradnje pa se odpravimo še v pravi dvorec, natančneje več stoletij staro trdnjavo, ki v čarobni, prenovljeni podobi svojim lastnikom nudi pravlično bivanje.